Lep in prijazen dan želim iz Dunaja. Natančneje nahajam se na področju znamenitega parka, kjer domujejo palače Schönbrunn. Nemško jim pravijo Schloss Schönbrunn. Gre za ene od najpomembnejših avstrijskih kulturnih spomenikov, ki so ga leta 1996 uvrstili na seznam UNESCO-ve svetovne kulturne dediščine. No, področje pa je bilo zgrajeno za potrebe habsburških monarhov, da boste verjeli, leta 1569. In še ena zanimivost, da je v teh prostorih v letih 1805 do 1809 bival celo Napoleon Bonaparte. In še ena stvar, leta 1814-1815 pa je v teh prostorih bil prvovani Dunajski kongres. No in kot rečeno, park je res velik, njegova površina je kar 186 hektarjev. Seveda ne samo teh palač, ampak seveda tudi parkov. No in zdaj je zanimivost, ki vam jo pokažem zdajle. Tole je tudi del parka, vendar to je le začasni del parka, in sicer je to prizorišče za znameniti poletni koncert Dunajskih filharmonikov, ki vsako leto v mesecu juniju tukaj nastopijo. Žal, letos nastopijo 8. junija, ko bomo mi že zapustili avstrijsko prestolnico. No, pa pojdimo naprej. V tem kadru vidite pročelje zadnjega dela palače, ne vhodnega, pokažemo ga čez nekaj trenutkov. Tu pa so znameniti sprehajalni vrtovi, ki so vsi urejeni res z izjemno lepimi obdelavami in seveda tudi, kot se ve, tudi te znamenite dele palače krasijo dodatno. Krasijo jih pa tudi takšni kipi, poleti tale kip recimo, ne boste verjeli, teh je preko 20 in seveda vsak od njih predstavlja neko dodatno vsebino. No, pa pojdimo naprej. No, tukaj vidite pročelje palače in širino palače, v kateri je res nekaj imenitnih dvoran, ki so bile namenjene takratnim vladarjem. Danes pa so to turistična znamenitost, ki pomenijo za glavno mesto Avstrije in seveda Avstrijo kot celoto velik turistični prihodek. No, pa pojdimo naprej. Če se boste sprehajali po parku, boste seveda vedno deležni številnih rož. No, vi ne morete poduhati, mi lahko genialno lepo dišijo in seveda tukajšnji skrbniki palače se trudijo, da je seveda vedno veliko rož in da imajo turisti osnovo za snemanje le-teh. No, pa pojdimo naprej. In zdaj v kadru opazite oziroma vidite pročelje stopnega dela palače Schönbrunn.
imenitno oblikovanega, seveda tudi skrojenega in vrednega ogleda. Tukaj, kot rečeno, je veliko eminentnih dvoran, za katere seveda tisti, ki jih želijo videti, morajo plačati vstopnino. Vendar se splača. In zanimivo, morda to niste vedeli, ime Schönbrunn, nemško, pomeni po naše lepi vodnjak. Izvira iz arteškega vodnjaka, iz katerega so vodo pili dvorjani. Legenda pripoveduje, da naj bi vladar cesar Matija, ko ga je prvič zagledal, ves prevzet skliknil: kako lep vodnjak. In Nemci so rekli: kako lep Schönbrunn. No, pa pojdimo naprej. Velja vedeti, da te palače Schönbrunn obkroža velik park. V uvodu sem že povedal, da je velik, ne boste verjeli, kar 186 hektarjev. Dokončan je bil v celoti leta 1770. Zanj, da je takšen kot je, pa je poskrbel dvorni arhitekt John Ferdinand Heitzendorfer, ki je pa zasnoval, ne boste verjeli, po zgledu francoskih parkov. In tudi Neptun vodnjak, ki je za tem objektom, je seveda leta 1780 skreiral tako, da naj bi bila skulptura namenjena neke vrsti povezavi med skoraj obsegajočim se letnim objektom Glorieto in seveda spodnjo plačo, ki jo vidite v tem kadru. In še ena stvar. Skupaj s parkom in tudi tukaj je prvi živalski vrt na svetu, tam se nahaja kar okoli 750 živalskih vrst. Pripadajoči objekti palačam so še tudi nekateri drugi objekti, ki jih lahko vidite v tej ali pa v tem kadru, ker so seveda spljoči objekti za vzdrževanje in vodenje te palače, ki je res nekaj enkratnega, nekaj posebnega. No, to je bil moj kratek utrinek o zanimivi enkratni palači Schönbrunn. Res lep vodnjak. Da, lep vodnjak, bi rekel Janez Stemlin in seveda cesar Matija. Lepo se imejte, lep dan vam želim, kjerkoli ste, ko boste prišli na Dunaj. Morate zagotovo in obvezno obiskati ta park. Vredno ga videti in si ga ogledati v celoti, tudi z dvoranami. Lepo se imejte, nasvidenje.